Z nami je gost Nejc Šmit, stand-up komik in tisti TV voditelj, ki v spletnih oddajah predstavlja letošnje nastopajoče na Emi. To sem jaz, dober dan. Da te mečken spoznamo, se gremo točno to, kar ti delaš tam. Ja, in kao prva stvar, ki ti pade na pamet. Ja. Zakaj imaš očala? Zato, ker ne vidim tako dober. Najraj zapojem. Pesmi. Najljubša seks poza. 96. Wow, to je skrbtem pod skrbtu, to najbolj zaspiš pa. Hashtag, ki te upiše. Hashtag, kvaj zdaj. Kvajzej. Ej, Antenin in Torko potegni, hashtag kvajzej. Potegni kuverto, povej kaj. Po deklamaciji prepoznaj zmagovalke Eme. No. Samo probamo. Hvala, ne, ne. Hvala. Taj sim. Ne. Ja, le sir, hvala, ne. Ne. Ampak zdaj, no, zdaj pa se začnejo, ja, ok. Prisluhni. Ej. Jej. Jej. Ej. Jej. Jej. Ej. Jej. Jej, jej, jej. Se pravi, štirkat jej. Štirkat? Jej. Ta, zapel mi je na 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 na. To je bil... Omar Naba! Serena! On my way! Alej, ej. To zdaj drug komar, veš? Pozorno poslušaj. Alej, ej. A ste vzeli samo vse komade, ki nimajo besedila? Ja, res imamo dobre tekste, a veš? Manuela? Ja! Ah. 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 Resnično, en komad je imel tak tekst. Ah. Ej, ti bi lahko ene filme sinhroniziral, Birko, veš? A poslušamo komad? Dajmo. Ok. Je to je tako... Aja, Eva Boto! Še dokaz veš, da Birko res mora nujno enkrat na emo. Moraš, v bistvu bi jaz lahko z vseh komadov naredil plagijate, pa jih ne noben prepoznal. Antenino zajtrko. Jutro na Hit Radio Antena.